Sva z vami Maja in Mojca. Tukaj sva zato, da se dotakneva knjige, ki jo je Maja pred kratkim izdala, in sicer to je Angelsko perje ljubezni na obali. Maja, pred 5 leti je tvoje umetniško ime Maja Art zablestelo in ugledalo luč tega sveta. Kaj pod tem imenom sploh daješ svetu? Najprej lepo pozdravljena, Mojca. Hvala za povabilo. Ja, Maja Art je res nastala pred 5 leti in nastala je v obdobju, ko sem sama sebe iskala, kajti predtem sem izgorela in imela sem to izkušnjo, da ponovno najdem sebe, da se povežem s srcem, z svojo resnico in angelskim svetom. In začela sem med tem iskanjem pisati, začela sem ustvarjati pikice na platna in iz te ene pikice in še ene, nato je nastala mandala. In šele ko sem prvič ugledala, da je nastala energetska slika, ki govori o svoji energiji, sem spoznala, da skozi mene teče ta še večji, še bolj močen angelski pretok. Nato so po angelskih kreacijah, po mandalah nastale še angelske karte, afirmacijski šepeti angelov. Potem je nastal angelski nakit in nato imam tudi označevalce strani, kjer je notri moja angelska kreacija, ker ko beremo, da si lahko označimo stran in da točno vemo, kje nas bo počakala ta angelska energija. Z angelskimi šepeti nas večkrat čez teden z objavami razveseliš in nas navdušiš. Kaj je tisto, kar bi rada predala ljudem skozi angelske šepete? Želim, da se vsakega, ki posluša mojo objavo na socialnih omrežjih, dotakne, da je mogoče, karkoli si želimo, da nas karte motivirajo, da nas peljejo nazaj v srce, da si dovoljujemo čutenje svoje resnice in da lahko skreiramo tisto, kar čuti naša dušica, kajti vse to, kar čutimo, kar sanjamo, je možno za nas, da to tudi skreiramo v svoji realnosti. To želim. Pred kratkim si izdala prvi del knjige, ki jo imamo tukaj. In ravno te želje so tiste, ki so glavno osebo v knjigi, ki je ime Lana. V bistvu so jo popeljale v nov svet čutenja. Kdo je sploh Lana, ki nastopa v knjigi? Lana je v bistvu izmišljen junak, ampak hodi skozi moje zgodbe duhovne rasti. Kajti tudi jaz na začetku, kot opisujem v knjigi, si nisem verjela, nisem upala verjeti, da je možno karkoli več, kar je bilo izven zunanjega sveta, se pravi, kar je angelski svet mi omogočal, da lahko ustvarim. In tudi Lana v knjigi gre skozi te moje izkušnje, kako še bolj verjeti in zaupati vase, da lahko pridobi ljubezen kot v partnerstvu, kot ljubezni do sebe, kot da lahko doživi to ljubezen preko angelskega sveta. Kajti v knjigi tudi opisujem, da Lano vozi skozi občutek angelska perja, kateri jih vidi v knjigi, in jo to še bolj povezuje z vero, da je nekaj več okoli pač nje. Angelsko perje, ki ga ima Lana, je zelo mehko, je zelo nežno, vendar v knjigi predstavlja pogum. Kako si predstavljaš ta ekstrem med nežnostjo in hkrati pogumom? Mene je ta zgodba naučila, življenje pravzaprav me naučila, da ko si dovolim biti ranljiva,
v svoji notranjosti, da to pomeni za zunanji svet moč. Ker ko se delimo in ko povemo svoje čutenje, takrat v okolico damo moč in angelskemu svetu damo signal, da nas lahko objame svojo ljubeznijo in nas vodi po poti obilja. In Lana v knjigi stopa po tej poti, kajti vsako perje, ki ga najde, ji vlije upanje, ji vlije vero in ji vlije to angelsko ljubezen, da jo lahko spusti v svoje srce. Ena od stvari, ki jo je Lana v knjigi doživela, je, da si je želela spoznati moško silhueto. Kako so ji njej nagajale misli takrat? Nagajali so ji v to smer, ali sem dovolj dobra, da si zaslužim takšno in takšno silhueto. Kaj si bo zunanji svet mislil, če ona v svoje srce spusti nekoga, ki je nekaj več v svojemu zavedanju. In dejansko knjiga nas pelje v to smer, da si nehajmo sami v glavi delati omejitev, kajti angelski svet pripelje v naše izbire tiste osebe, katere smo pripravljeni sprejeti v svoje srce, da nas lahko naučijo, da smo še več in da si zaslužimo še več, brez dodatnih omejitev. Zanimivo. Kaj pa je tisto, kar je Lano in verjetno tudi tebe in mnoge nas skozi življenje odpihnilo stran od sebe? Bom govorila o sebi, kajti sebe najbolj poznam. Mene je najbolj odpihnilo to, da si nisem verjela zaradi različnih strahov. Strah se pravi, da nisem dovolj dobra, da ne zmorem, da si ne zaslužim in da ne znam. To so ti strahovi, ki so mene spremljali na poti rasti in so me pripeljali do tega zavedanja preko angelskega sveta, da sem te strahove v sebi sprejela, sem jih objela z ljubeznijo in takrat se je zgodila ta moja dušna resnica in slišanje in videnje, da sem čudovita oseba, ki lahko drugim predajam sedaj znanje, kar se tiče angelskega sveta, tudi preko angelskega dotika, katerega imam. In to je ta energetska podpora za vse, ki začutijo, da rabijo eno motivacijo oziroma eno angelsko podporo v svojem življenju. V knjigi si zelo s konkretnimi besedami in stavki podala, kako lahko Lana ustavi te slabe misli. Res, to v nobeni knjigi nisem še doživela tako kot v tej, da bi res prav na konkreten način ustavila svoje misli, občutila in podprla s posebnimi črkami tudi, ki so v poševni pisavi, ki te prav popeljejo v sebe. Katere so te besede, ki so Lani ali pa tebi pomagale in lahko pomagajo tudi drugim? V knjigi oziroma pri sebi so te besede zaupanja, so te besede vračanja vase, medtem ko hodimo po okolici in vidimo tiste malenkosti, ki so nam dane. In v knjigi je to angelsko perje, je posebna dušica, gospa, ki pride Lani nasproti in ji pove vse tisto, kar je v njeni dušici, da lahko ona spozna, da ni sama in da lahko sledi svojemu čutenju, da je varno, predvsem, da je varno in da ko si dovoljujemo biti v svoji resnici, da smo na pravem mestu v ta trenutku zdaj. Varnost je ena od tem, ki se jo zelo močno dotikaš v knjigi. In ta varnost je tisto, kar si moramo najprej sami dati, preden iščemo partnerja, ki nam bo varnost lahko ponudil.
Kakšno varnost si lahko človek sam sebi da s pogovorom? Mislim, da pogovor sam s sabo je tisti, ki si prvi damo varnost, ko smo v neki novi situaciji. Kaj ti misliš o tem? Jaz mislim, da ko si odkrito priznamo, kaj je v nas, kaj si želimo in ko si dovoljujemo svojo ranljivost in to pokažemo zunanjemu svetu, takrat vidimo, da je varno, da lahko. Kajti naučeni smo, da radi kakšne stvari, besede zavijemo s pentljico, tako da se sliši lepše za zunanji svet, da okolica rađe sprejme, a ne? In ko pa si dovoljujemo to ranljivost, to svojo resnico, takrat pa dosežemo srca ljudi, a ne? In ko mi dosežemo srce ljudi, takrat se zgodi ta varnost, takrat se zgodi to zaupanje v sebe najprej in v svojo resnico in na to tudi potem skozi našo energijo zaobjame tudi zunanji svet. Maja, kaj je bil tisti povod za pisanje knjige? V bistvu moje življenje samo se je pisalo sproti, predvsem ko sem živela na obali, takrat sem imela te velika učenja, predvsem se poglobiti vase, videti, kdo sem, se naučiti postavljati meje, ljubeče komunicirati, ne kar iti z glavo skozi zid, nekaj tudi to sem znala včasih. Tako da ja, takšno Prav obala. Prav obala in morje je tisto, ki v bistvu v knjigi ima posebno mesto, prvo platnico. Kaj tebi pomeni obala in morje? Pomeni mi svobodo, pomeni mi ogromno ljubezni, pomeni mi občutek miru, pomeni mi vse te občutke, v bistvu, katere sem ponotranila na obali, katere imam zdaj v sebi, vse to mi sedaj morje pomeni, a ne? Ampak ko sem jaz tja dol prišla, ko sem živela na slovenski obali, niti pod nobeno točko tega nisem čutila, ker je bila zmeda, so bile učenje, je bil jok, jeza, občutkov ni da ni, ampak skozi vso to učenje je prišlo, se pravi, energija morja je nekako se naselila v moje srce. Tako. Prav slovenska obala je tista, ki jo veliko krat omenjaš, Strunjan, Piran in ravno angelsko perje si dobila v Piranu ali Lana je dobila v Piranu. Tako, ko sem se sprehajala, sem prvo angelsko perje dobila na piranskem obzidju in to sem si mislila, ok, Maja, to angelsko perje, sigurno tukaj je dosti galebov, je dosti pač ptica, ne? In zakaj pomen temu postavljati, ne? In potem vedno, ko sem se sprehajala, vedno perje, ali pa ko sem prišla domov, je bilo perje na mizi, je bilo perje v stanovanju, se pa, ok, tukaj golobov ni, ne? Se pravi, neki pomen je globlji. In ko sem se začela povezovati, ko sem začela čutiti svojo resnico, sem prišla do tega spoznanja, ja, da je angelski svet ob meni na vsakem koraku. Tako. Zanimivo, nekaj je v knjigi pa tudi omenjena številka 111, ki ima tudi kakšen simboličen pomen za nov začetek mogoče. Za nov začetek, absolutno, za to, da se nam portal odpre in nas pospremi po, jaz rada rečem, zlati poti obilja in da nam pove, da je ta angelski svet, kar se že ponavlja ob nas, ja, cel čas, tako to zaupanje, to vero v svoje srce nam vrača, ja. Torej, ko se nam večkrat pojavljajo kakšne številke, ki jih večkrat opazimo, ali pa kakšna znamenja, pomeni to, da smo vodeni? Da smo vodeni, da smo slišani, predvsem pa, da angelski svet trka na naše srce, da nas opomni, da je tukaj, da kadar imamo težavo, problem, da se lahko zaupamo svojemu vodstvu in da bomo vedno sprejeti in vodeni po naši poti, ki nam je namenjena. A
veš, ko te poslušam, kako govoriš, si tako mirna, tako povezana sama s sabo. Nič nisva pripravljene za ta pogovor, ampak samo prepustiva se, da teče tisto, kar je v nama, kar mora iti skozi. In tvoji odgovori so zelo mirni, srčni, iskreni, predvsem pa verjetno popolnoma drugačni od tiste Maje, ki je bila prej zmedena. Ja, ker takrat tudi sama nisem znala mirno odreagirati večino časa. In sem se učila te mirnosti, te povezave s seboj, učila sem se slišati in predvsem učila sem se, da me tudi okolica sliši, če jaz govorim na neljubeč, nežen način, da ne rabim povzdigovati glasu, da ne rabim biti ne vem kako glasna. Ja. Meja, ki je bila v resnici objem. Nino je stopil za Lano. Daj gremo, to je brez veze. Stari del Lane bi se premaknil takoj, da ne bi delala težav, da bi bila enostavna, a tisti novi del Lane, tisti, ki se je prebudil ob morju in peresih, je ostal. Jaz bi še malo, je rekla. Nino je zavzdihnil. Vedno nekaj. Ta stavek jo je nekoč sesul. Danes jo je zabolel in bolečina je bila informacija, ne obsodba. Kaj je tisto, kar v partnerskem odnosu lahko žensko uniči? Jaz bom rekla tako, skozi svoje čutenje, da vedno si vsak izbere takšnega partnerja, ki nas popelje še globlje v našo zavest do ljubezni do sebe, da se naučimo kot ženske boginje postaviti mejo, da se naučimo povedati to, kar je resnično v naših srcih, brez tega, da si bomo rekli v mislih, joj, sedaj sem povedala, kaj se bo pa zgodilo. In ta odličen primer, katerega si prebrala, je resnično opisana moja in Lanina rast. Da sem se naučila postavljati meje in sem se naučila izražati svojo ranljivost in s tem sem širila zaupanje v sebe in v angelski svet. Ja. Ravno ranljivost je tista, ki se jo dotikaš, ki ti daje moč. In večkrat sem se spraševala, kdaj se ženska postavi v sebe, da lahko neko zvezo zaključi, ker vidi, da pač jo duši ali pa nima varnosti, ker jo lomi. A je pomembna ta varnost, ki jo moški daje ženski? Seveda, varnost moškega je na prvem mestu, kajti varnost in steber moškega daje ta ženski to oporo, da je lahko ona sploh ranljiva, da lahko sploh pove svoje občutke, svoje čutenja, svoje želje in na podlagi tega potem ona tudi uresniči to, kar čuti v sebi. Se pravi, da nismo ženske potem zmedene, če smo v takšnih odnosih, nismo ženske prestrašene, nismo v strahu, kaj pa če, kaj pa bo, če spregovorim. In v bistvu jaz resnično verjamem, da vsak moški nas ima rad po svoje, ampak tisto po svoje, ali je dovolj za nas tisto po svoje, kot nam partner vrača ljubezen oziroma nam kaže to pot. In vsi ti občutki, katere jih občutimo in želimo deliti naprej v svet, so tisti, ki nam pokažejo, ali je to partnerstvo za nas ali ni. Tako da ja.
Ena izmed besed, ki se me je zelo dotaknila zaradi svojih izkušenj, je tudi ta: Nino je vdihnil. Kaj hočeš, da naredim? S tem je Nino pokazal, da je pripravljen pomagati ženski in ji dati varnost in da mogoče ne zna. In Lana je govorila počasi, ljubeče in jasno. Hočem, da govoriš spoštljivo. Da ne zmanjšuješ mojih občutkov. Če ti je preveč, povej, preveč mi je. Ne reci, ti si drama. Nino je stisnil čeljust. Ti si pa res občutljiva. A nas te besede ranijo? Te besede nas absolutno ranijo. Kot ženske lahko bi rekla kar vse. Mene skozi moje učenje je to absolutno ranilo, bom kar priznala. In me je peljalo v neko globoko žalost, ampak v tej moji globoki žalosti je bil žarek svetlobe. In ta žarek svetlobe me je naučil, da ko sem jaz recimo v svojih partnerskih odnosih delila to, kar čutim, sem zmehčala tudi srce tistega, ki je bil nasproti mene. In takrat je to vprašanje, kaj naj zdaj storim, ker pač ni bilo znanja, ni bilo te zavesti, ni bilo te energije, da bi lahko partner zaobjel ta svoj steber. In v tem trenutku nekomu damo priložnost, ampak če v sebi začutimo, da je naša zavest nekje drugje in da jo želimo širiti v drugo smer, takrat je čas za mejo in seveda tudi za odhod. Maja, v knjigi Angelsko perje ljubezni na obali v prvem delu govoriš o Lani, ki je šla sama na potovanje in to, da je naredila ta korak, je mogla zbrati veliko poguma. Ni bilo tako enostavno. A si tudi ti doživela kakšno tako potovanje? Ja. Sicer nisem bila na Portugalskem, šla sem v Barcelono in v bistvu ta energija, ko greš sam, je tako pristna, tako nora, tako, bom rekla, navihana, hkrati je zelo raziskovalna, ampak tako polna ljubezni. In ne veš, kaj te čaka, samo si preprosto in samo potuješ s tokom in to je to življenje. To nisi navaden turist, ne? Ne. To ne greš gledati muzeje in tako, Ne. ampak imaš drugačno potovanje. Kakšno? Potovanje vase predvsem, ker to je izkušnja, ki te pelje k sebi, ko se vprašaš, si zaupam, sem varna, kamor potujem, koga bom srečala, kaj se bo zgodilo. Tako da ja, in v bistvu, ko se res prepustiš temu toku, je vse tako, ko rabi biti in je v bistvu vse lepo. Srečaš prave ljudi Tako, tudi na poti, ne? tako. Kdaj si pa ti začela sama potovati prvič? To so že leta nazaj. Zdaj v letih ne vem izračunati, no, ampak sem bila kar precej mlada in precej nora. Jaz sem sama začela čisto sama potovati pri 15 letih. Šla sem na Malto 3 tedne, potem pri 16 v Nemčijo, sama na vlak in tako. In meni je bilo to normalno, seveda za okolico takrat je bilo, da kaj se grem, da v svetu je veliko nevarnosti, kaj se mi vse lahko zgodi. In še vedno potujem sama veliko in nimam tak strahov, ko grem sama. Ko se srečujem s prijateljicami, ki imajo 40 let in niso nikoli same bile na potovanjih, pa jih obdaja strah, ko gredo prvič same. Kako se je Lana v knjigi soočala s tem strahom? Ravno tako kot Maja v realnosti, z veliko vprašanjami, kako pač bo potekalo se v redu, bo ta varnost. Soočala se je tudi s tem, ali zaupati angelskemu svetu, angelskim perjem, o katerih
ali sploh slediti temu toku, ali je to neka norost, ki jo pelje v neznano in se ji bo nekaj pripetilo. Tako, zaupanje. A se je lani pripetilo kaj hudega ali kaj dobrega? Kot Maji, kot lani, samo ene dobre stvari, tako. Ja. Veš, kaj me zanima? Ko greš v svet, dosti bolj občutiš stvari, dosti bolj občutiš hrano, občutiš okolico, bolj kot kadar si doma ponavadi. In v knjigi me je zelo, zelo presenetilo, predvsem to, kako ti opisuješ stvari, kako opisuješ zunanjo okolico, ki je v bistvu zelo, zelo barvita, res imaš ene take prispodobe in stavke, ki so se mi ful vtisnili v srce. Čakaj, da jih najdem. V bistvu vsi ti stavki in ves ta napisan uvod je z enim namenom, ker vsi, ki smo tukaj na zemlji, imamo radi zgodbe. In vsak uvod nas popelje v našo vizualizacijo, v občutek zgodbe in na to zgodba gre v tisto našo globino in se dotakne tiste naše male deklice ali tistega malega fantka, ki je v nas samih. Meni je bilo res zanimivo tvoje doživeto pisanje, ki kar diši, ko pišeš. Svet se zmehča, telo je bilo kot orkester. Adrian je v njej vžgal elektriko miru. Tako res take besede, zrak je bil gost od iskrenosti. Opisuješ veter, ki piha z takimi lepimi primerjavami, svetlobo, ki se lomi v morju. In ko bereš tvojo knjigo, prav doživiš okus tiste hrane, prav čutiš ga tako v nosu, v vonju. Skozi črke v bistvu doživljaš popolnost teh občutkov in čutil. Ena od besed mi je bila tudi ta, kamni so sijali od sonca. Opazuješ domačine v Lizboni na en drugačen način, kot ponavadi hitimo skozi življenje. A se na potovanjih svet ustavi? Ne bom rekla, da se ustavi, ampak naš pogled začne opazovati malenkosti. Začne, kot si rekla, videti kamne, ki se svetijo v svetlobi. Začne dojemati svet na počasen način. Začne dojemati vse te okuse, živosti, barve, smehe, hrup na čisto drugačen način, kot smo ga navajeni v vsakodnevnem življenju. Kajti po mojih željah, po mojih čutenjih bi lahko to vsak dan občutili, bi lahko vsak dan prišli do teh malih malenkosti, ki bi nam polepšali dan. In v bistvu, ja, ko se umirimo, začnemo drugačno vibracijo okolja čutiti in dojemati stvari, ki so okoli nas. Ja. Prisotnost je tista, ki jo stalno omenjaš, torej skozi male stvari, ki jih občutimo, se prebudi v nas prisotnost. Kako lahko v nekem razmerju prisotnost trenutka pomaga v odnosu? Jaz mislim, da ogromno, ker v bistvu, ko smo mi prisotni, smo prisotni tudi v svojem čutenju, v svojemu, se pravi, komunikaciji svoje resnice. In ko se mi podelimo partnerju in ko on začuti našo svetlobo, našo energijo, takrat je to ena takšna, bom rekla, malenkost, ki je izredno velika in pomembna v vseh odnosih, v bistvu v naših življenjih. Ja. Maja, iz zunanjega sveta, ki ga tako lepo opisuješ s takimi res sočnimi besedami, se ponotraniš v notranji svet. V notranjem svetu se vedno dotikamo notranje deklice ali notranjega dečka,
ker je to Lana, je bila tista, ki se je dotikala notranje deklice. Kako prideš sploh v stik s svojo notranjo deklico? Ja, v bistvu pri meni je bil ta primer, da sem potrebovala pasti, da je prišla izgorelost, da sem lahko sploh čutila, kdo sem in kam želim oditi oziroma kaj želim od življenja imeti. Do takrat jaz tega nisem znala, ker v bistvu sem se razdajala svetu, sem želela ustreči vsem v svoji okolici, vsa pričakovanja obkljukati in nase sem takrat pozabila, in to v bistvu me je pripeljalo do tega, da sem se nazaj obrnila k svoji notranji deklici in si rekla, ok, Maja, kaj si želiš? Kaj želiš, da ti angelski svet prinese, oziroma kaj si želiš iz svojega življenja sploh skreirati, na ta način. Maja, če bi pomislila, komu bi dala to knjigo v roke tako, kdo bi bil tisti ali pa bila prava oseba? Jaz mislim, da smo kar vsi prave osebe, da primemo to knjigo v roko, kajti vsak od nas se rabi povezati s svojim notranjim otrokom in mu dovoliti, da lahko pride na dan vse tisto, kar čuti njegovo srce. Lepo. Kaj pa bi bil tisti stavek, ki bi naredil en povzetek, zaključek tako o tej knjigi, ki bi ga lahko ti kot pisateljica povedala? En stavek je zdaj težko izločiti, ampak rekla bi, da knjiga ti da vero vase, ti da zaupanje v sebe, predvsem pa širi zavedanje, da na zemlji nismo sami, da smo podprti z angelsko ljubeznijo in da nas skozi življenje